Predstavljam vam komplet rezalnih šablon čestitke z obrobo. V kompletu je 7 rezalnih šablon. Osnovno voščilo je beseda čestitke, tako precej veliko, in tole je prvi izrez, ki ga lahko uporabimo samostojno. Drugi izrez izgleda takole in je v bistvu mišljen, da ga uporabimo skupaj s temle in dobimo senco, vendar pa ima noter upisano še enkrat besedo čestitke, zato ga lahko uporabimo tudi samostojno, če želimo takšen bolj konkreten izgled. Kadar oba izreza združimo, pa dobimo takšno voščilo. Tukaj je še vrvica s pentljo in pa drobno srce z napisom iz, tako da lahko sestavimo napis čestitke iz srca. Tukaj sta še dve zastavici, na katerih piše prisrčne in iskrene, da lahko napis še dopolnimo. V kompletu je tudi bordura, ki ima obliko zgornjega dela besede. Ko izrežemo, lahko potem s takšnim izrezom in z voščilom pripravimo zanimive žepke. Zdaj lepilo nanesemo samo na robove. Zalepimo na poljubno podlago, jaz sem si izbrala enako zastavico. Zalepimo še besedo čestitke. In to na tak način, da na zgornjem delu pustimo še malce belega roba. In zdaj imamo pripravljen žep, ki ima na zgornjem robu obliko samega voščila.